Z vami sem Saša Javorič. Danes je z nami gospod Matej Detič, vodja službe za informatiko in informacijsko tehnologijo na AMZS DD. Pozdravljeni, gospod Detič. Lep pozdrav. Najprej bi prosila, če nam lahko na kratko opišete vaše podjetje in službo za informatiko, kako ste organizirani, koliko vas je, na kak način delujete. Bom nekako poskušal začeti na začetku. Sem zaposleni na AMZS DD, delniški družbi, ki je v 100% lastniški lasti Avtomoto zveze Slovenije. Avtomoto zveze Slovenije verjetno vsi poznajo, najstarejši avtoklub v državi, nacionalna avtomobilska zveza s 107-letno tradicijo, članica vseh mednarodnih organizacij na tem področju, kot največja nevladna organizacija na področju izboljšave prometne varnosti, ki ima zelo pomembno vlogo v državi. Lahko rečem tudi, da vse družbe, povezane v skupini AMZS, delujejo na področju preventivne vzgoje udeležencev v prometu. AMZS DD je bila ustanovljena leta 1996, pač kot podaljšana roka Avtomoto zveze, kot gospodarska družba, ki upravlja storitve za člane Avtomoto zveze Slovenije in ostale stranke. Moram reči, da še sam pred letom in pol, ko sem prihajal, sem nisem poznal, bom rekel, stroje te organizacije in pa njene razvejanost. V AMZS DD v bistvu imamo 25 poslovnih enot po celi Sloveniji, kjer upravljamo naše storitve. To so pomoč in vleka na cesti, tehnični pregled in registracije, servis, vozil, potem malo prodaja opreme za avtomobile. Imamo center varne vožnje v Vranskem. Imamo klicni center, seveda 24-urno delovanje, 365 dni na leto, ki sprejema klice za pomoč voznikom na cesti. Tako bi recimo lahko na kratko opisal, kaj sploh ima AMZS DD in kaj je Avtomoto zveza v tem kontekstu. V čem mislite, da je specifika vašega podjetja, vaše panoge? Specifika je predvsem v tem, prvič, da je naš lastnik društva, svojo dolgoletno tradicijo. Specifika je to, da upravljamo klasične gospodarske dejavnosti, hkrati pa tudi upravne postopke.